Bili pa smo tudi na razstavi psov na Hrušici, ki so jo odlično izpeljali kljub slabemu vremenu. Resna pozdravljena. Lep pozdrav, Nataša. Ves dan ste že tule na Hrušici, sonce, dež, toča, vse je bilo danes, a ne? Danes pa res že vse. Glede na prejšnje dneve vreme smo imeli zelo, zelo lepo, skoraj cel dan, ko smo bili pa končno v zadnjih minutah, je pa začela in dež in toča, tako da zaključek je bil zelo pester. Ampak se ne damo. Ne damo se nikakor, ne. Razstavo smo izpeljali, danes smo tukaj na Hrušici na 14. razstavi, državni razstavi psov. Okrog 300 psov smo razstavljali v 11 držav, okrog 100 pasem se je predstavljalo, tako da pestro je bilo in uživali smo. Vesna, skoraj na vseh razstavah ste prisotni. Kako spremljaš ti najrazličnejše pase, kot smatince, ki tekmujejo v lepoti? Predvsem jih spremljamo tako, da pač skrbimo za njih tudi z našimi izdelki, drugače pa z veseljem pokrmljamo, s kom jim vidimo, kako napredujejo in kaj se dogaja z njimi. Vesna, ti je bil kateri pes danes še posebej všeč? Posebej nismo navijali za nikogar, vedno radi pogledamo poznane, ki razstavljajo, drugače pa vsak pas je nekaj posebnega, tako da se z veseljem udeležujemo razstavo. Poskrbeli pa ste za zelo posebne nagrade. Ja, tako, poskrbeli smo za malo drugačne nagrade, kot so ponavadi, niso pokali. Poskrbeli smo za steklene nagrade, ki jih označujejo lepe narcise, ki so začinile za ta konec. Upam, da si bo ljudje zapomnili, kje so razstavljali. Kako pa bi pokomentirala današnjega zmagovalca razstave? Današnji zmagovalec razstave je bil Papilon. Drugače smo imeli pa največjo grupo Best Junior, zelo, zelo velika grupa, se pravi, bomo še imeli razstavljalce v prihodnje. Seveda, lušni, kužati, vedno za pogledati, tako da smo veseli vsake zmage. Vesna, za konec pa samo še tole dopustje pred vrati. Kaj svetujete, kaj vzeti se bolj za naše kosmatince, kadar se z njimi odpravljamo na morje recimo? Tako, če grejo z nami seveda na pot ali na morje, je fino, da poskrbimo za določene prvo pomoč, ki jo lahko imamo s sabo. Najprej, če gremo na pot, lahko je problem potovalna slabost, tako da naravne stvari so pomoč pri tem ingver in pa šembaldrijan dodan, so da pomiri in tako želoček kot njihova vznemirjenost, če jim je problem vožnja sama, potem pa, ko smo enkrat na morju, lahko problem težave s kožo, pregrevanje. To so učinkovite zelišča peteršilj, klorofil, močnovodna kriša, ki pomaga hladiti organizem, tako da lahko to s tem že prej začnemo. Drugače pa, če imamo v sabo kakšne česnove tablete za preventivo, za kakšne okužbe, vnetja, pa tudi zelo priporočljivo. Tako je bilo na Hrušici, mi pa vas vabimo, da pridete tudi na hipodrom v Lesce. 15. in 16. junija bo tam mednarodna razstava psov vseh pasem Bled 1 in Bled 2.
Pripravili bodo tudi zanimiv spremljajoči program, zato res toplo vabljeni vsi ljubitelji pasjih kosmatincev. In čisto na koncu samo še slikice dveh psičk pasme veliki švicarski planšarski pes. To sta Tali in Tersa, stari 3 mesece in še iščeta nov dom. Psički sta iz vrhunskega legla in tako kot njuni starši, zdravi brez kolčne, komolčne in ramenske displazije. Več informacij dobite na 040 163 360.